Ta dirkalnik je že šeste generacije zapovrstjo, torej GPE16. Največja razlika v primerjavi z lani, mogoče na prvi pogled izgleda podobno, ampak dodali smo turbopolnilnik, torej motor ima zdaj nekaj več moči in navora. Izboljšali smo tudi aerodinamično dno, naredili pa smo tudi manjše spremembe pri preostanku aerodinamike, torej aktivna aerodinamika na zadnjem krilu in pa tudi manjše spremembe na podvozju ter sami šasiji. Najbolj zadovoljni smo z zvokom, ker ko se stvar vozi pa se sliši na dirkališču, na progi, je res lepo slišati, pa tudi drugi gledajo, kaj se to sliši. In lep občutek. Približno 42 novih članov imamo, pa 15 starih. Kaj bomo počeli? Zaenkrat smo se razporedili v sklope. Približno vsak sklop ima v povprečju nekje 7 ali 8 članov. Vodje sklopov so že vsem tem novim članom razdelili vloge oziroma kaj bo delali, kaj bo razvijali. Imeli bomo tudi neke tečaje, se pravi, da se naučijo uporabljati programsko opremo za modeliranje, za analize, potem za kakšne simulacije še, da bojo lahko dejansko začeli nekaj razvijati oziroma razmišljati malo vnaprej. Ja, jaz sem se pridružil aerosklopu, to je aerodinamičen, mi bomo delali aerodinamičen paket. Jaz sem sicer na podsklopu aerodinamike na sprednjem krilcu, jaz pa še na dva bomo posebej izoblikovali sprednje krilce, da bo se z vsemi ostalimi sklopi še naprej, ker sprednje krilce je najbolj pomembno, ker tam glih zrako stopi v formulo in se naprej oblikuje, ker bo šlo naprej. Drugič pa ja, pričakujemo, da bomo nekako izboljšali ta aerodinamični paket za GP18, pa bi naj celo vse zbrisali pa na novo začeli. Želimo si narediti seveda kar se da hitro formulo in tudi kar se da zanesljivo. Saj nam je letošnjo sezono, so nam kakšne napake, prekrižane načrte, da bi dokončali vzdržljivost na dirko. Tako da je cilj na zanesljivosti, čim bolj seveda tudi hitri formuli in čim več testiranja. Ja, najbolj pomembno, mislim, vsekakor daje funkcija prednost obliki, potem je zelo pomembno sklopa aerodinamike in podvozja, ter pa tudi motor, pravzaprav imajo vsi sklopi približno enakovredno funkcijo, brez enega ni drugega.